Dober večer. Občani Mirne peči so me povabili na izobraževanje o zdravstvenem stanju in danes smo se dogovorili, da bi se pogovarjali o srčnem popuščanju in o motnjah srčnega ritma. To sta dejansko dve poglavi, ki vsaka posebej in skupaj prizadeneta precejšnje število ljudi, zlasti starejših, za katere vemo, da jih je danes seveda čedalje več. Veliko ljudi se zdravi zaradi visokega krvnega pritiska, zaradi ishemične bolezni srca in s tem povezanih ostalih bolezni, sladkorne bolezni, ki skupaj pridonesejo do skupka težav, ki jim lahko rečemo srčno popuščanje, včasih tudi motnje ritma srca. Pogovarjali se bomo o zdravem načinu življenja, kako in na kakšen način je potrebno jemati zdravila, koliko in kako je potrebno rekreirati, kako se prehranjevati, da bi čim bolj zmanjšali, odložili vse te težave ali jih čim bolj nekako, bi rekel, prilagodili našemu načinu življenja. Pozdravljeni, sem predsednica krajevne organizacije Rdečega križa Mirna peč in vsako leto v naši organizaciji pripravimo spomladi in pa jeseni predavanje oziroma meritve na zdravstveno tematiko in v današnjem dnevu smo se odločili, da poleg meritev holesterola in sladkorja in krvnega tlaka povabimo medse v goste tudi primarija Rafaela Kapša, doktorja medicine in predstojnika interne bolnišnice Novo mesto, da nam predstavi aritmijo in pa srčno popuščanje oziroma tematiko, kar se tiče v zvezi srčnih bolezni. Tematika je očitno zelo zanimiva, ker se je na ta našo vabilo odzvalo zelo veliko število ljudi in očitno tudi izbira predavatelja je bila zelo dobra. Ljudje pri nas kar dobro skrbijo za svoje zdravje in je tudi te naše meritve so kar dokaj dobro obiskane. Glede predavanja pa odvisno od tematike, se pa število naših obiskovalcev nekje odraža, tam nekje okrog 50 pa navzdol. Pri meritvah je pa številka veliko večja, se pa tudi vrti okrog 80 udeležencev na meritve. V naslednjih tednih ultrazvok srca in vam reče, imate ali pa napiše vam, imate kronično neko srčno popuščanje različnih stopenj. Kaj je zdaj cilj bolnika in zdravnika? Tisti čas ni samo to, da bi rad živel dlje, ampak tisti čas, ki živimo, bi radi živeli kakovostno. Od teh stvari moramo tudi sproti zdraviti. Določene dodatne bolezni pravzaprav sproti še bistveno slabšajo srce, ker se pač staramo, se tudi srce stara in seveda peša postopno in počasi. Takrat, ko imate vi občutek, da ne zmorete več, da se kar nekrat, ne se primerjati, koliko ste zmogli takrat, ko ste bili stari 20 let ali pa 30 let. Tisti je to vsak od nas pač potem starost ali pa emšo tudi naredi svoje. Ne pričakovati bistvenih sprememb v enem, dveh dnevih, ampak v mesecih. Pacijentom potem povemo,
taka in taka zdravila boste imali, ali pa če je to znotraj 48 odstotkov. Takoj povemo, damo zdravilo, pa ni učinka, takrat še pa bi radi, da bi bil ta učinek, da bi mi to popravili znotraj 48 ur, pa naredimo to z električnim tokom.